Bovška ovca je slovenska avtohtona pasma ovac, ki je namenjena predvsem pri reji mleka. Nastala je v zgornji Soški dolini, kjer je dobila ime po kraju Bovec. V dolini Trente ji pravijo tudi Trentarka. Bovška ovca izvira iz domače bele ovce, ki je bila nekdaj razširjena v alpskem svetu in naj bi nastala s križanjem ovc za prirejo mleka in ovc za volno. Živali te pasme so bele, črne ali pisane barve. Okvir živali je majhen. Glavo imajo majhno, ozko, fino, plemenito, ravnega nosnega profila, poraščeno do ušes in s čopom na čelu pri nekaterih živalih. Telesna teža pri ovnih znaša do 50 kg, pri ovcah pa okrog 40 kg. V boljših rejah je poprečna velikost gnezda 1,4 do 1,5 jagnet. Pogosti so dvojčki. Za bovško ovco je značila dobra mlečnost. V boljših rejah dajo ovce tudi po 250 kg mleka v laktaciji. Glavni proizvod bovške ovce je tako mleko, ki ga rejci tradicionalno sami pridelujejo v sir in tržijo pod blagovno znamko Bovški sir. Stranska proizvoda sta albuminska skuta in sirotka. Prireja jagnjetine in volna sta pri bovški ovci drugotnega pomena, a ne zanemrljiva. Bovška ovca je bila osnovna pasma pri nastanku oplemenitene bovške ovce.